Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. V Sloveniji beležimo največji upad industrijske proizvodnje v Evropski uniji. Pokojnine niso usklajene z inflacijo, osnovna živila so se podražila za polovico. Gospodarstvo se ohlaja, prihajajo odpuščanja v podjetjih. In s čim se ukvarja naša vlada? Z zagotavljanjem človekovih pravic kriminalcem, ilegalnim migrantom, ki so v Slovenijo prišli nezakonito. Varuh človekovih pravic Peter Svetina je 23. maja na vlado naslovil poziv za zagotovitev dodatnih nastanitvenih kapacitet Urada za oskrbo in integracijo migrantov za osebe, ki prosijo za mednarodno zaščito. Prav tako jih je pozval naj spremenijo režim, ki določa, da se migranti, ki imajo namero podati prošnjo za mednarodno zaščito, niso pa tega še storili, ne smejo prosto gibati. Tako določa zakon. Ne glede na to so v uradu zagotovili, da od septembra lani sledijo priporočilom varuha, ki jih je izdal po obisku urada. Torej, vlada in institucije delajo mimo zakona, malo po domače, ko gre za kriminalna dejanja. Ilegalni prehod državne meje je namreč kaznivo dejanje. Še več za množice ilegalnih migrantov, ki so prišli v Slovenijo po Golobovi odstranitvi ograje in mejnega režima, ni primernih nastanitev. Vladajoči sedaj krivijo lokalne skupnosti, ki v svojih krajih nočejo imeti azilnih domov, čež da bodo to uredili na silo, če bo potrebno. A skrb lokalnih skupnosti je upravičena, sploh po posilstvu starejše gospe, strani prosto gibajočega se ilegalnega migranta. A vlade to ne zanima, za njih je na prvem mestu nova volilna baza, na to pa prebivalci Slovenije. V preteklih dneh je izbruhnila zgodba, kako vede direktorja televizije Slovenija Uroš Urbanija izvaja čistko na RTV. Češ, da gre za še zadnji akt maščevanja, preden se vodstvo dokončno politizira popolnoma v levo. Afera je izbruhnila zaradi izredne odpovedi delovnega razmerja, ki jo je bila deležna urednica uredništva o kulturi Zemira Alibegović Pečovnik. Levi aktivisti na RTV, 8. marec in svet RTV so takoj skočili v zrak, čez Zemire pa ne smemo odpustiti. Ona je strokoven kader. V koordinaciji novinarskih sindikatov in novinarskih aktivih RTVS so odpoved urednici ostro obsodili. Potezo pa razumejo kot nadaljevanje kaznovanja stavkajočih na RTV. Odzval se je tudi Forbici, ki pravi, da ga te poteze utrjujejo v skrbi, da odhajajoče vodstvo v obdobju prehoda ženejo napačni motivi in napačne prioritete. Kaj pa je resnica? Urednica se je odločila, da bo na stroške, na naše stroške, odšla na 10 dni dolgo službeno potovanje v tujino. Tega ji vodstvo ni dovolilo. Na to je dejala, da je stanovanje, kjer naj bi bivala, rezervirala že lani. Izkazalo se je, da ga je rezervirala aprila, potem, ko je že vedela, da ji potovanje ni bilo odobreno, torej je lagala. Vodstvo ji je na to dovolilo 3 dni službene poti, a ugotovilo, da gre na pot brez snemalca, zato ji je pot prepovedalo. No, Zemira je na pot vseeno odšla in bila 10 dni neupravičeno odsotna z delovnega mesta. Nato pa je v sistem za upisovanje ur upisala za čas, ko je ni bilo, 10 ur dela na dan, vključno z vikendom. Zaradi tega jo je vodstvo prijavilo policiji in ji izročilo odpoved. Torej, Urbanija se bori proti zlorabam vašega denarja. Zagorana Forbicija, 8. marec in novinarske aktiviste pa sta tovrstna korupcija in izigravanje je pravil sprejemljiva. Presodite torej sami. Slovenski zdravstveni sistem se sooča z naraščajočimi stroški, demografskimi izzivi in kadrovskim primankljajem. Tako so med drugim opozorili sodelujoči na dogodku Ameriške gospodarske zbornice v Sloveniji. Slišati je bilo še, da je pripravljati zdravstveno reformo brez ostalih strukturnih reform dajanje praznih obljub, poroča Arjan Sajovic. Slovensko zdravstvo, ki se sooča s številnimi izzivi in težavami, zaenkrat ostaja nerešljiva uganka za našo trenutno vlado. Dolge čakalne vrste zaradi nezmožnosti opravljanja vedno večje potrebe zdravstvenih storitev pa je v veliki meri tudi posledica slabega vodenja oziroma same strukture vodenja. Upravljanje teh ustanov ni najbolje vodeno.
Zato se zauzemam za tako imenovano korporativno upravljanje, se pravi upravljanje, ki ga vidimo v podjetjih. Danes vidimo, da so recimo direktori bolnišnic dobri zdravniki, ki so se nekako izrazili željo, da bi morda še šli v vodenje te bolnišnice, vendar vodenje bolnišnice ali pa zdravstvenega doma ni pravzaprav nujno, da bo dober zdravnik tudi dober vodja. Laknerjeva dodaja, da imamo sicer odličen in strokoven zdravstveni kader, a seveda znotraj svoje stroke. Upravljanje je seveda posamezna stroka, ki zadeva dobro uporabo vseh resursov. Pri tem seveda bo veliko pomagala danes tudi digitalizacija. Mi imamo danes ogromno podatkov v zdravstvu, ki se tudi sicer spremljajo in zbirajo na, tako na ZZZS-ju kot na NIJZ-ju in jih že leta in leta uporabljamo sicer v določene namene, ampak ogromno podatkov, ki tam stojijo, se ne uporabljajo v te namene optimizacije samih procesov, ki bi pa prinesle zagotovo tudi finančno boljšo sliko. Zbrani na okrogli mizi Ameriške gospodarske zbornice so še izpostavili, da zgolj dvigovanje prispevkov ne more zagotoviti boljšega delovanja zdravstvenih ustanov, saj brez primernega upravljanja z resursi ne bo možno rešiti trenutnega stanja. Mislim, da že dejstvo, da smo od leta 2019 pa potem do danes dodatno milijardo evrov zagotovili za zdravstvo, kaže, da seveda dodaten denar ne reši vseh problemov. Poleg vprašanja, koliko denarja namenjamo za zdravstvo, se je treba resno pogovoriti, zakaj ta denar potrošimo. S tem se strinjajo tudi delodajalci, ki si seveda želijo dober zdravstveni sistem, ki bo zagotovil zdrav in delovno sposoben kader, a ne na račun dodatnih plačnih obremenitev, ki ovirajo gospodarstvo, je povedal generalni direktor Obrtno-podjetniške zbornice Daniel Lamperger. Kot je že pokazal prej omenjeni milijardni porast javnih sredstev namenjenih za zdravstvo, se v bolj konkurenčnem gospodarskem okolju sredstva v blagajni sama po sebi višajo. Torej gre za vprašanje celostnega delovanja in vodenja sistema. Tudi to, ne, da mi ne sprejemamo penzijske reforme, je problem, ker se nam populacija stara, in vzdrževanje te starajoče se populacije seveda zahteva ali pa leži na bremenih tistih, ki delamo, kar pomeni, da seveda je treba tudi ta odnos med vzdrževanjem in delovno aktivnim prebivalstvom ustrezno regulirati. Da gre za vprašanje celostne uskladitve različnih sistemov, ki so neločljivo povezane z zdravstvom, kot so dolgotrajna oskrba, pokojnine, javne finance in gospodarstvo, se strinjajo tudi pri stranki Nova Slovenija. Delovanje vlade so označili kot neresno. Vlada se napačno loteva stvari, ne nazadnje, tudi pri zdravstveni reformi so se že potegnili nazaj. Prvi predlog je bil, da se ta socialistični, skupščinski način razporejanja denarja v Zavodu za zdravstveno zavarovanje v njihovi skupščini, ki ima 45 članov, da se spremeni, da se skupščina zmanjša, da se odpravi ta socializem, da se točno določi odgovornosti in pravice, ampak so se že na pritisk kolesarjata, lahko rečem ulice, pomaknili nazaj in dejansko zdaj ostaja zaenkrat skupščina še vedno taka, kot je bila v socializmu. Cigler Kralj je še izpostavil, da v vladi z urejanjem zakonodaje o dopolnilnem zavarovanju, ki ZZZS-ju namenja nov vir financiranja, resno ogrožajo zdravstveni sistem, saj bi se iz javnega proračuna pokrivalo izgube zavoda za izvajanje tega zavarovanja. Na ta način pravzaprav prvič ljudje ne bodo prihranili, nasprotno, njihove neto plače in neto pokojnine bojo niže. Drugič, za gospodarstvo bo to dodatna obremenitev, tretjič, za javne finance je pa to nevarno destabiliziranje in to smo v Komisiji za nadzor javnih financ tudi ugotovili na včerajšnji seji, destabilizacija celotnega zdravstvenega sistema. Poslanec je še povedal, da je bolniku verjetno vseeno, če potrebno storitev opravi zasebnik, koncesionar ali državni izvajalec, ampak mu je predvsem pomembno, da je ta storitev hitra in učinkovita. Zato vidi rešitev v kritju določene dogovorjene cene storitve strani ZZZS, kateremukoli izvajalcu za opravljeno zdravstveno storitev. Člani odbora Državnega zbora za zdravstvo strani koalicije so z 9 glasovi za in 4 opozicijskimi proti potrdili vladni predlog novele zakona o nujnih ukrepih za zagotovitev stabilnosti zdravstvenega sistema, ki med drugim prinaša plačevanje po realizaciji le za izbrane in ne več vse opravljene storitve. Odbor je sprejel tudi vsa uložena dopolnila koalicije. Minister za zdravje Daniel Bešič Loredan ocenjuje, da je bil interventni zakon, ki je omogočil plačevanje vseh opravljenih zdravstvenih storitev v javni mreži po realizaciji
uspešen. Rezultat je, da so se čakalne dobe enormno podaljšale. Uspeh torej za to vlado, ki trdi, da bi bilo lahko še slabše. A temu ni tako. Denar, ki so ga vladajoči helikoptersko zmetali v zdravstveni sistem, je imel samo eno posledico – na tisoče in tisoče izdanih napotnic. Vsaka napotnica pa je bila ovrednotena kot storitev in plačana. Sedaj bodo plačevali le izbrane storitve, tiste, kjer so vrste najdaljše. Torej bodo dali denar tja, kjer je bilo izdanih največ napotnic, kjer se težave dejansko generirajo. Poleg tega so z amandmajem izločili zasebne zdravstvene ustanove. Besede o tem, kako bodo za skrajševanje vrst uporabili celotni zdravstveni sistem, je bila torej še ena laž. Na kratko, vlada je porabila 200 milijonov evrov vašega denarja za to, da je podaljšala čakalne vrste. Zdaj bodo v ta projekt dali še več denarja, ker je po oceni vlade uspešen. Koordinator Levice Luka Mesec v rezultatih nedavnega volilnega kongresa stranke vidi določeno nezaupnico. Kot je dejal, je zato edino korektno, da na mizo da vprašanje, ali se člani sveta stranke strinjajo, da jo še vodi kot koordinator. V novi svet stranke je bilo na kongresu od 25 izvoljenih članov, v svet stranke izvoljenih 15 iz tako imenovanega levega krila, kot je poslanec Miha Kordiš poimenoval strujo članstva, ki je kritična do aktualnega vodenja stranke. Meni, da je šla stranka preveč proti sredini in da se mora vrniti na levo. Ravno Kordiš je dobil največ glasov članov stranke. Seveda je nujno povedati, da kongres Levice sploh ni bil sklepčen, vsi so bili torej izvoljeni z manj kot polovico glasov vseh članov Levice z glasovalno pravico. Stranka se torej utaplja in razpada, odkar so v vladi so uspeli uničiti družino, izbrisati osamosvojitev, postaviti kipe Klavca Tita nazaj na Brdo in iti v Čebine. Upokojence so pustili na cedilu, prav tako družine, denar dajajo samo prejemnikom socialnih pomoči in ilegalnim migrantom. V stranki pa potekajo hudi frakcijski boji med kaviar komunisti, ki jih predstavlja Mesec, in huba buba revolucionari, ki jih vodi Kordiš. Najmanjša parlamentarna stranka, ki je v zadnjem letu naredila največ škode za Slovenijo, bo tako očitno požrla samo sebe. Sedaj pa še k vremenu. Danes popoldne bodo pogoste plohe in nevihte, jutri bo po večini sončno, a brez vročine. V nedeljo in ponedeljek bo sončno in ne tako vroče. Danes bo sprva precej jasno, čez dan pa se bo oblačnost povečala. Popoldne bodo v notranjosti Slovenije nastajale plohe in nevihte, možna bodo krajevna neurja. Zapihal bo veter severnih smeri, na Primorskem zvečer zmerna burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 28 do 34 stopinj. Ponoči bodo padavine ponehale, le ob morju bo še možna kakšna nevihta. Jutri bo na Primorskem precej jasno, pihala bo šibka do zmerna burja. Drugod bo delno jasno, z občasno povečano oblačnostjo, pihal bo severovzhodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 12 do 18, najvišje dnevne od 23 do 27, na Primorskem do 30 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej. Nasvidenje.